Vdovina kitare izdelujejo na Slovaškem z namenom, da jim vdihnejo življenjsko dušo. Proizvodnja temelji na tradiciji goslarske delavnice, ustanovljene že v letu 1979. Njihova značilnost je uporaba visoko kvalitetnega lesa. Izbran smrekov in cedrin les z Aljaske ali izbran les alpske smreke iz italijanskih Dolomitov je njihova standardna izbira za izdelavo rezonančnih pokrovov kitar. Puella DCE DS je elektrificirana akustična kitara z dredno trupom in izrezom. Ima resonančni pokrov izdelan iz masivne sitka smreke s premazom, ki pusti odprte pore lesa za boljšo rezonanco, sepeli stranice in dno in nato vrat ter ubiralko in kobilico iz palisandra. Navijalci so Dovina kromirani. Dovina kitare so opremljene s Fishman Precise Plus ali pa LR Back Stage Pro sistemom elektronike za odjem zvoka.